sebojno solidarnost. No, medtem ko je Noctiferia z albumom Pax hrumelo v polni dvorani Kina Šiška, pa je elektrofunk duo Vanda and Nova Deviator v stari elektrarni uprizoril koncertni performance z slovom ARP 339 ob izidu istoimenskega albuma. Startna pozicija za v bistvu drugi najin album, je bila v bistvu odmik od enega tazga manifestativnega, kakor ti praviš, mogoče agitpropa, se pravi odmik od tega nekega direktnega obdelovanja tem, družbenih tem, medosebnih, psiholoških tem in tako naprej. In so, v bistvu so si zelo želela se lotiti podobnih tem, seveda, iz ene čist druge pozicije. In v bistvu je ta pozicija, ko sva iskala pač tako pozicijo, ki ne bi vključevala tega, te manifestativnosti, je v bistvu se ponudila ta imaginarna, znanstveno-fantastična pozicija, se pravi, predstavljati si neke svetove, ki ne obstajajo ali pa ki sploh ni možno, da obstajajo, in v bistvu iz njih izhajati in se približevati in razmišljati v bistvu o sedanjosti. Skratka, ta tehnika znanstvene fantastike, kjer skozi neke imaginarne svetove, ki vključujejo imaginarno tehnologijo, ki omogoča stvari, ki si samo želimo, hkrati v bistvu govori o sedanjosti. Ta tehnika je v bistvu bila tista, ki se nam je zdela privlačna, da se v bistvu lotva še vedno sedanjosti, ampak z enega čist drugega zornega kota. V današnjih časih je nujno potrebna imaginacija, ampak ne imaginacija, ki nam služi kot eskapizem, ampak imaginacija, skozi katero si predstavljamo, kako svoboda bi morala zgledati. In iz tega potem je seveda nek zelo direkten prestop v sedanjost, kjer v bistvu s to imaginacijo, kako naj bi svoboda zgledala, v bistvu začnemo udejanjati v bistvu zelo politične ideje. Ta plošča je bila napisana zelo malo razmišljanja o publiki. V bistvu je izhajala čist iz te odločitve, da v bistvu obdelujeva znanstveno-fantastični pristop oziroma da uporabljava tehniko znanstvene fantastike in hkrati govoriva o sedanjosti. In v bistvu bi rekel, da nič drugega. V bistvu ni bilo nobenega večjega razmišljanja, kako bojo stvari funkcionirale na odru, kako bojo stvari funkcionirale do občinstva. Edin, kar bi lahko rekel, je to, da sem se moral precej potruditi, da sem malo krajšal komade, zato da bi bili primerni za albumsko obliko. Se pravi, da ko nekdo posluša album, se zadeva mu ne razpotegne. To je v bistvu edina razlika, kjer je bilo treba razmišljati o tem, aha, koncertna varianta je recimo mogoče daljša, zato da se lahko dalj pleše, albumska varianta je pa krajša, zato da se lahko je v bistvu lažje posluša oziroma je bolj kompaktna, da vsebuje več nekih informacij v krajšem času. Ampak v samem zvoku pa bi v bistvu zelo težko rekel, jaz sem v bistvu skor bi rekel izklopil vse vplive, vsaj zavestne vplive, in sem v bistvu šel zelo po nekem feelingu. Glede na to, pač, kaj sem verjetno v življenju do zdaj preposlušal, se pač tle skupi vse, so pač različni odmevi različnih vplivov, ki jaz v bistvu niti ne znam definirati. Se pravi, nikakor ne morem reči, aha, vplival me ta band un pa tret za to ploščo.